Ja, tudi to se zgodi z aparati, v tem primeru s sesalnikom. Lahko je motor, lahko je kabel, lahko je stikalo. Gremo se mi tega malčka kar lotiti, pa da vidimo, kaj se da z njim narediti, kako se mu lahko pomaga. Pred popravilom vsake mašince potegnemo kabel iz električne napeljave. Prvo se demontira vse nepotrebno, da nam to ne opleta. To je ta na filter, kar orang motorin noter. Križni vijaki, 3. Takle sesalček je lušen, ker je majhen, praktičen, ni stroška z vrečka, ni zdaj boh ve kam močno, ampak tako za sproti je pa čisto dobra zadevca. Torej, odpiramo ga postopoma. Je to tako kompaktna zadeva, da je kar stišan vse skupaj. Takle vijake kar not pustil. In zdaj bomo mi pogledali, kaj temu malčku fali. Tole se tako vse vzame ven. Tane stikavčič. Multimeter, kar napiskača. Eno po eno. Skusimo. Še probamo drugo. Kabel je da to sploh ni velik lauf, ni neke obrabe na motorju, ne zgleda mi tako, da jaz tole vidim. Pa si, in če ga vklopim. Stikalo ni prevodno, torej potrebna je menjava stikala. Pitaj Boga, če imam jaz takle stikal. To je tak, ko se ga dobi. Ampak, mi bomo danes kreativni, ker popravljamo v gospodinjstvo take stvari in kreativa je najboljše. Tale 2 elementa bo ta rešila tale sesalnik. Včasih se zgodi, da sesalc crkne, nimamo takega stikala doma in smo lahko kreativni in uporabimo stikalo, ki se uporablja recimo pri nočnih lučkah. Tako je za tako moč motorja čist in ga bomo enostavno v bistvu pri vhodu v sesalnik zmontirali in to stikalo v bistvu bo ostalo zaradi estetskega izgleda, ampak mi bomo tole dvoje povezali, ker lotimo se dela. Tako. Pomembno je, da tele 2 žice zdaj združimo. Tako. Takole jih damo skupaj. Zavrtimo. Tole je najlažje. Lahko se gremo zajebavati s cinanjem, pa potem z skrčkam, pa da to vse not spravimo. Lahko pa enostavno kupimo, oziroma to imamo doma, takele čisto majhne, katere potem seveda prvo jih odvijemo, v katere potem damo takole žico in zategnemo. Tako. In to je varno potem izolirano od ostalih električnih komponent.
Stikalo bomo seveda vrnili, da ne bo taka luknja zevala v samem temle prostoru. Seveda bom pa jaz tele kontakte čist tule še odcvikal. No. Kaj pa je zdaj? Okej. Mogo še malo žgančkov pojesti. Ga vrnemo, tako. In tukaj zraven bomo potem mi ustavili ta del. Zdaj pa, če bomo mi to stikalo zmontirali čist tukaj, je relativno dolg kabel in bomo nekje sesali, to bo tukaj pri vtičnici in bo vsakič treba iti do njega. Zatorej zberemo lokacijo tukaj pri vhodu na sesalec, še vedno si pa moramo pustiti nekje toliko kabla, zato ker bomo prvo blankirali, bo to vzeli nekaj in potem to nadaljuje, da ga imamo vedno pri roki. Tako. Takle bo čisto redo. Evo. Tako. Olj pa nož. Z občutkom. Tole zdaj zarežemo, toliko da dobimo zgornjo plast kabla dol. Tako. Zblankiramo žice. Tako, ta je pripravljen in ponovimo postopek. Pazimo, da ne zarežemo preveč, da ne zarežemo tudi izolacije pri žicah, da ne bo kakšnih kratkih stikov. Blankiramo ponovno, no, malo več. Tako, vzamemo stikalo. Evo, takole je to noter narejeno. Zelo je praktičen, a recimo pri kakih takih manjših opravilih ali pa tehle bolj novodobnih kitajskih šalterjih pa pridejo prav tile ta drobni izvijači. Pa so tako narejeni vijaki, da so v bistvu neki na pol-pol, pol ravni, pol križni in super. Če si mi zdaj dobro pogledamo to stikalo, na eni strani je združeno, na drugi strani se vklopi oziroma stakne in prekine, stakne in prekine. Tukaj želimo imeti našo fazo, 0 pa je odvodna. Zato se to tako zmontira, da plava žica pride tukaj na to stran in faza se bo prekinjala in stikala. Tako je v bistvu to on-off. Faza na to stran, 0 na to stran. Tako. Zategnemo. Ponovimo postopek še na drugi strani. Seveda pazimo, da kjer smo dali plavo žico, je tudi tu plava žica in ker je rjava, je tudi tu rjava. In zdaj smo pripravljeni, da zmontiramo aparat oziroma, motor nazaj v ohišje. Evo ga. Pa ga imamo. Pa je, ni čist po juso, je pa kreativa. In to je nekaj najbolj važnega, da človek ima. Za servis tega malčka sem potreboval multimeter, da sem ugotovil, kaj je narobe. Potem sem potreboval ravni izvijač, križni izvijač, tudi ta droben, zaradi narave vijakov, olfa nož, blankirke, cvikcange, te spojke zaprte in pa seveda šalter. Naslednjič, ko vam bo kdo rekel, da se nekaj ne da popraviti, ali pa boste rekli, joj, to pa ne morem zamenjati, ker nimam točno takega dela doma. Se spomnite, da se itak da.
Se vam je dopadel video, ne? No, ker vse tak radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljenju in pa da se mi slučajno niste pozabili naročiti na naš YouTube kanal. Za konkretna vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste stari, kjer vam bomo serviserji rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hitro skočite na našo spletno stran www.zeus.si, kjer najdete seznam dobrih serviserjev v Sloveniji. Vam pa povem, da se vam res splača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani, še sem uporaben, ker saj veste, itak, da se da.